Prav lepo pozdravljeni, prepričana sem, da seveda najprej velja ta pozdrav vam. Prepričana sem, da našega današnjega gosta ne rabimo posebej predstavljati. Vseeno morda samo nekaj kratkih besed. Čeprav vsega, kar ste napisali in vsega, kar ste s čimer ste se v svojem življenju ukvarjali, se ne da strniti v kratkih besedah. Milče Komel, rojen v Novem mestu, študiral umetnostno zgodovino in slovenščino. Nekaj časa bil sodelavec, lahko tako rečem, Božidarja Jakca, potem pa profesor na oddelku za umetnostno zgodovino Filozofske fakultete v Ljubljani. In tehničnih težav očitno že ni konec. Profesor, tu sem končala, na oddelku za umetnostno zgodovino Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Seveda eden od razlogov, zaradi katerih sva danes midva skupaj tukaj, pa je, da je bil 10 let tudi predsednik Slovenske matice. In to med letoma 2008 in 2018, torej v trenutku, v tistem času in obdobju, ko je Slovenska matica dobila tudi nekakšen poseben status, ko je bil sprejet zakon o Slovenski matici, čemur gre zasluga seveda tudi predsedniku in pa seveda nekdanjemu ministru, ki je danes tudi tukaj z nami. Vendar bom spregovorila še o tem, da ste tudi član Evropske akademije znanosti in umetnosti in seveda tudi Slovenske akademije znanosti in umetnosti, kjer delujete kot tajnik umetniškega razreda. Ampak danes smo se zbrali, da bi spregovorili o monografiji Življenje z umetnostjo. Ne morem imenovati tega obsežnega dela, izdanega v teh zvezkih, niti biografija, zakaj v njem je nekako vseh pogledi, čeprav samo skozi drobce, zakaj vaših bibliografskih enot je menda več kot 2000, predstavljena življenjska pot in delo Milčka Komelja, področja, s katerimi se je ukvarjal in tudi kako se je ta pot začela, kar je še prav posebej zanimivo. Izdana je bila ta monografija, obsežna predstavitev o 70-letnici, ki jo je naš današnji gost praznoval v novembru 2018. Ne bi bila izdana brez podpore Kulturnega društva Sever in Šal. Veseli smo, da je njen podpredsednik, ki je skrbel za to, da je knjiga izšla, danes gospod Franci Koncilija tudi z nami. V sozaložništvu pa je sodelovala tudi Slovenska matica. Toliko samo nekaj reali, podatkov, zdaj pa seveda se obračam k našemu današnjemu gostu. Hvala, da ste prišli. Ko človek vzame v roke tako obsežno delo, se seveda vpraša, kje začeti, s katerim vprašanjem. Predvsem pa zato, ker je nekako začetek tega dela povezan s tem, ko
duhovno vstopite v svet, bi rekla. In tu sta dva enakovredna momenta. Tu je okolje Novega mesta in tu je vaš oče, ki je bil direktor, vodja novomeške knjižnice in ki vas je popeljal, z vami naredil prve korake v svet umetnosti, tako literature kot likovne umetnosti. Kaj bi vi postavili na prvo mesto? Novo mesto, očeta, kaj je tisti prvi spomin? Prvi spomin je sve povezan s očetom, ki je bil pa... Moj oče mi pa nerazdružno povezan z Novo mesto. To je pač se nam za Novo mesto. Je bila kronika, podobno, sta mi bili knjižnice, ne bi bil občudovalec umetnosti, prosto rasten. In takrat po vojni so časi, ko so ustanavljali knjižnice, muzeje, izbiral knjige, seveda, je bila ustanovljena knjižnica, tudi muzejske predmete, ki so kasneje išli, ali pa delamo s časom v Dolenjski muzej, ne. In jaz sem stanoval nasproti knjižnice in sem ves kot otrok, ne, in ves čas bil pri očetu, pravzaprav. No, sem še vse tako bolj po domače, pri njem v službi in sem občudoval umetnost, oziroma tam so v ekipi pisateljev, sem poznal prej ekipe kot čitar, ljudi sem jih rajsko reče, tako rečem, cela galerija je bila tudi, ne. In knjižnico so umetno obiskovali umetniki. No, umetniki pa tudi drugi, ne. Veljala je tako z neko oazo kulturno na Dolenjskem. In jaz sem tam skozi čepelen gledal občudoval in so bili dolji umetniki, sem jih vrnjena bran, podobno, ne. In to je postal nekoten nekakšen vzorec, za, ne za moje življenje, ampak za ambijent, katerem sem se najbolj počutil, ker kasneje pa vsega nanesla, da sem bil neke vrste, kot ste rekli, tajnik pri Božderju Jakcu, ki ima nenehno obiske umetnikov, ali pa če so bili kakšni izseljenci, se ga hoteli videti kot znamenitost in podobno, sem bil živa priča, sem v temu, poznaj pa na Novi reviji, ker sem ogromno časa prihival s sosedom, prijateljem Niko Grafenauerjem, tudi v Novi reviji, tam so se tudi nenehno zvrščali ustvarjalci, ne, ki sem jih seveda poslušal, so prvok z njimi tudi včasih risal, kajti, ko sem bil otrok, ne, sem zljubil tudi risanje in v Novom mestu je seveda Jakac, ki se ga poznal otroštva in bi se vanim za portretista pač vseh, ampak posebej še kulturnih delovcev, kot so takrat rekli umetnikov. Ne. In ko je Ilka Vaštetova v 70-letnici obiskala Novo mesto, zdaj bi ta večer, ne, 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 zdaj sem je prirejen sve stršno stara, čepo sem prej 70, ne, glede na to 70, kaj je tukaj pomenilo, ne, in je oče rekel, ko smo pa se del, tako na liste dana eno rišen, pa sem jo pa potezal, in pa me ta strast zgrabila, da sem v knjižnici, kjer sem čepel, še ne nekno vse obiskovalce risom, ne, izbiral njihove podpise in ker sem čudov Jakca, ne, sem potem, sem vsi rekli Milček, čeprav mi je radno ime Bogomil, ne, ampak sem se celo premedval Bogomila zato, da sem Jakčev podpis ponarejal, če sem ne sram, ne, se tle vidi tis velik B, ne, pa sem rekel Mil, ne, dokaj ni Boris Grabner po stanovci, ko sem ga tudi narisal, rekel podpišeš se pa tako kot Jakac, pol sem pa nekal, ne, to skratka, tako frak, da sem jaz očetom bil morače imel z mano veselje, imel sem pa še strica očetovega brata, ki je bil umetnost in zgodovina na spomeniškem varstvu, konzervator, ljubitelj knjig, on ima najbogatejšo knjižnico privatno v slovenskem, ki je redkostni. Trubar je naprej, zdaj Trubar ne imel, ampak se drugo vse pesniške zbirke, ni bil strasten obiskovalec, tako da sem nadim ta zadržak imel in mi oče vedno rekel, da moram za njim hoditi, da sem imel obiskov in ne bi kakšno knjigo. Rado, z dobrim namenom, tako strast je imel. Včasih je kakšno. In ste z očetom nenehno pogovarjala, kje je mogoče še kaj dobiti, načrtovala, kje se, kaj zvem, postrice pred smrtjo, pa dalj na filo Biblja kupi zabe, zase, ne. No, in je tudi sugerirala marsikaj, tako da je meška knjižnica kot cela umetnostna zbirka, je za počine Izidore Cankarja kupila ilustracije Martina Krpana, Valpotičeva in podobno, ne. No, skratka, da postrica sem tako poznal, s tem pa posredno pa tudi umetnostno zgodovino, ne. Vse pa z novim mestom povedano, seveda pa z Dolenjsko. Ker v svoji knjigi zapišete, nobenega slovenskega mesta ni toliko krat upodobil kak slikar, kolikor krat je Božidar Jakac upodobil Novo mesto. Nobeno mesto ni bilo tako sijoče upesnjeno, kot je upesnil Novo mesto Dragotin Kete. In nobeno mesto z okolico ni doživelo takih ljubezensko-kritičnih komentarjev kot Novo mesto v Trdinovih zapisih.
Zato, kakšno je Novo mesto, ta zibelka, v kateri se je začela vaša umetniška pot, kakšno je danes in v katerih podobah, v katerih barvah žari za vas? Meni je res nostalgični luči Novo mesto kot mesto umetnosti, skratka, ampak kot mesto tradicije, tako da je veljavno tudi za mesto muzejev, ne? V čemu je včasih še pišem pesnikov protestiral, naprimer Edwin Fritzmanov pesem, ki občuduje Novo mesto, krati pravi, ne bi živo tukaj, ne, ker so samo sitve in podobne, sem človek dinamike in tako naprej. Novo mesto je veljalo za oazo romantike v Krki. Vsekakor, bilo je ponosno na tradicijo, tam je pa to znamenito trozvezdje, ne, Trdina Kete, ki ga je res upesnil, ne, skratka, tako da je bil kot divan prijatelj, ki so sinonim za Novo mesto, bil Kete, vsi to citirali, ne, tako naprej, ne, Kete, ja, vem, Trdina, ki je, sem mogoče zapisoval, pred 200 let, ko sem bil otrok, je moj oče si sposojal originalne te zapiske, ki so šele kasnejšle, Trdina, in ti je pretipkaval, sem pa tudi takrat bral, ne, on si je zapisal tretji bil pa Jakac, ki je pa sinonim za ta nervizem, ki je značilen za Novo mesto. Kasneje se je tudi še drugi Marjan Kozina, malo mlajši, je tudi hodil v knjižnico, vedno sem ga poznal glasbo občudovno, najbolj pa petje zvonov, pa ptičev in podobno, ki je tudi še dobro hodil, Pino Mlaka, ne, in pa pod Belšek, takrat pod Belšek je veljal sem za eno tako kuriziteto, vrločil me takrat, ne vem, če je res bil da pričan ali sprijaznost, je rekel, da bodo tudi njega nekaj častili, tako kot zdaj Jakca ali pa Pavla Golja, ki so mogli tudi za 70 let so tako počastitev veliko naredil, ki je strednega bil, ne. In skratka, ki so tam sinonim, ne, potem da pa ta besedno umeška pomlad, ki je imela dvojno podobo, po eni strani bila romantična, po drugi strani je to podoba avantgardnosti in zato bila nekako za Novo mesto, da ni jasno, ali je revolucionarno, ali je samo tradicionalno, ali kakorkoli. In ker po novem umeški pomladi ni bilo več tazga množičnega razcveta umetnosti, so potem dolenske liste, če berete stare, podobno, vedno kulturniki, pisatelji, vedno govorili še bogdaj pomlad ali pa so hrepenili, da bi prišlo do nove novomeške pomladi. No, med kasnejšimi temi ljubitelji pa kulturnimi dejav, nekaj je bilo tudi na društvo, Projekt Kontra, kjer se rov Filip Robert Dorin, ki je tudi film novomeške pomladi, posnel. Jaz sem filma ne spoznam, sem pa še Makritko napisal, tako kritiko takrat za delo, ki sem bil deloma kritičen, ne, če posnel. No, skratka, ker film je napol dokumentarno, nekaj pa je s fantazijo, pa ni bil čist jasno, pa je zanimiv, ne. Skratka, ta zaveza, to govorim, o novomeški pomladi kot nečem, kar je treba preseči, pa da novo spet doživeti, da bo Novo mesto spet svetelo. To je vse čas bilo živo. Je pa vedno bilo nekaj pomembnih ustvarjalcev, en taki po vojni, ki bi bolj odmaknil, ne? Zato, ker kulturni mogli, ko vanji kršel, tako to je bilo, vse to je veljalo, ne? Tako, v prvem planu bi se vrešali, ki bi tako uradno umeški pesnik, ko je moj Jakac 60 let, so mu naročili, ali pa Golja 70 let, da je napisal pesmi slavilne za te umeške kulturnike, ne? Nam rano na pobudo gospod Koncilja, ki je tudi pobudnik, inicijator te knjige, pravzaprav, se je to kulturno društvo, prejšnjo, ki je zamrlo, se je imenovalo po Keteju, da je pa kjer Kete že tako zavesti, se je pomenovalo, se imenuje pa po Šarju, da bi zavestil tu Šarju, ki je bil tak tipičen umeški pesnik, ne. Mislim, polno ljubezni do Dolenjske, do Krke živi v njegovih delih, pojmenovalo, ne. Tako da, kasneje bilo pa nekaj posameznih umetnikov. Je pa zanimivo, da Novo mesto, ne, ki je veljalo za tak oazo, mesto lepote in podobno, je pa hkrati med člani novomeške pomladi, če tako reči, član je bil tudi bolj odmaknen, pesnik dramatik Slavko Glum, on je pa seveda napisal Gogo, ki je veljala, da je to podoba Novega mesta, čeprav je Mlado Kralj, da smo te soseda, tudi smo te interpretirali, rekel, da to ni samo Novo mesto, ampak provincialno mesto, nasploh, ker se nič ne zgodi, in tudi zaradi Goga so potem nastale nekatere pesmi. Ivan Zoran piše, da gre po glavnem trgu pa našne, najde že vrt, da je že to dogodek za mesto. Tako, hočemo reči, da je Novo mesto veljalo za tak čudovit kraj, ker smo bi ponosli tudi seveda na Tintoreta, sliko originalno, kapitlo, ne, krati pa za Gogo. In tudi ta založba se zdaj po Gogi raj imenuje, ne, da je tako dvojno, ne, da je mar si kdo pravi, ne, da je mesto, v katerega se vsakdo zaljubi, pa nišče ne bi živo, ne, ker tam ni dosti možnosti za kulturni razmah in podobno, ne. Skratka, jaz lahko bolj govorim spomino, kakšno je zdaj, je pa zdaj nekaj stvarjalcev gotov, ne. Režiserji so in je razsvet malo sečen, tudi jaz bom šolama in podobno. Je pa vedno
tako veljalo bolj za romantično, konzervativno, tako kot Dolenska, tako da nam zanj sem poslušal skladatelje in medelje, tudi sem vprašal, ne, akademike, ki so bolj modernisti, ne, na ovom mestu je delal svet oper, ne, na čimer so navdušeni, krati pa bodo povedal, da so take opere, ki nadaljujo romantiko 19. stoletja, spevne, deseti brat, ki je specialici, take stvari, so spet pesne, ne, tako da smo vidi malo, ne bom rekel zadej, ampak to je zavestno, tukaj so rejeni romantiki, ne, kakorkoli. Hvala za ta res čudovit duhovni portret vašega rojstnega kraja. Tukaj se že vrstijo nekateri vaši portreti, ki ste jih ustvarili, pa tudi akvareli. Segajo tako rekoč vaša najstniška leta. Kdaj ste začeli tako sistematično skicirati pisatelje? Vemo, da vas je oče vozil menda celo na blejska srečanja mednarodnega pena, zato da ste lahko upodobili Asturija, San Nerudo in nekatere druge svetovne pisatelje. Zdaj nisem, ne, ampak ukrajine, ampak tako šolsko oziroma kot otrok, ne, to sem skoč, v vrtcu sem moral, zato bi sem moral previsvat, v raznih zvezkih, ki sem pa tako svobodil, ne, sem potekcija oziroma sem bilo tako, rezervisa skrube, ne, glede na to. Pripravljal, tukaj nisem znam način za, nekako poli. In pisatelj sem začel pa takrat, ko je Ilka Pašteta, sem rekel, mi je otrok, če niste. Pa sem pa sistematično, že kaj sem prišel, pa sem je dobil tako strast, da sem šel januarja leta 62 v Novo mesto, na počitnice k teti in sem obiskoval pisatelje, Gradnika, Finžgarja, Antona Vodnika, celo vrsto kot, zato kaj nekaj narisal, ne. In sem pa odvigal, že dnevnika nisem pisal še, zapisal si pa to, ker te tudi objavljeno. Potem, ko sem pa pri Jakcu, je pa Jaka spremljal, ne bom zdaj, ki ni malo moderne umetnosti, tako pravi, za monstra sem slikal, realistično bo šal, silo, da ga ne pišal, ne silo, spodbujal, s to se dela. Pri večeri sem Jakca, pa pa nam čekaj pozdrav, nisem nič koliko, zato sem gledal zgubil, oziroma stežava sem še kaj našel zdaj za to knjigo, ker je tako nepričakovano nastala pa na hitro, ne. Tako da sem potem, pa Mihelič, da nisem šel sve skratstva študirati, nisem bil, ne, zdaj, da rodno pri svoje kleto kaže, ker po drugi strani se bo pa Jakac, ne, pa Mihelič, pa Janez Berlik, pa gre za slikarja. Čeprav je res, da nisem imel te vsode, ne, da nisem nikdar delal izpita, ne, niko nikad ne, ker bi padlo, ali pa nekaj padlo, ne, kot ponovat, ljudje potem gre pa odmeto zgodilo študirati, jaz tega nisem dal skos, sem pa te profesor, gled pa za slikarja še zdaj, tako, da sem bo skos malo imeli tako vsodo umestno, da nisem vedel, kaj sem, oziroma se s tem tudi nisem obavil, ne. Ki sem živ z ljubezni do umetnosti, ne, do raziskovanja umetnosti, na primer, ne. In morda, v čem je skrivnost, da niste poskušali na Akademiji za likovno umetnost, s vsem tem izjemnim talentom? Tudi vse me je zanimalo, ne, tudi literatura in podobno, pa so me eni sosedje, sošolci, smo da bomo morali ženske slikati, da se da rodi, kako doma rečem, pa ne, da bi to bilo, to je dejstvo, ne, vse skupaj, skratka, no, vse me je zanimalo, pa tako, pa tudi nisem, ne, pa nisem bil dosti vlastnosti, bari kakorkoli, in sem šel študirati, sem se bojal slovenčino in ruščino, ker je profesor Seber nas na ruščino navduševal, da se bo en večer pred prijavo obiskal Peter Breščak, ki je bil tukaj študent primerjane književnosti, pa novinar, ljubitelj umetnosti, ki se je imel peto mesto s zgodovino, da sem rekel, umetnost zgodovina je zadnja, kar bi šel, zato ker je bil moj stric umetnost zgodovina, pa ne, da bi imel proti, ki je proti umetnosti obratno, jaz sem njegova dela poznal še kot gimnazijce, sem mu marske lektoriral, ker on je bil tako predavatelj sugestiven, ni pa mu veselil s pisanjem, pa sem pravil, in pa konzervator. In sem občudoval tudi na Dolenjske dopolno gradov, to, za kar se je zazemal, skratka, za reševanje gradov, krati sem pa bil tako nekako umetnost zagledan, da sem mislil, da rak je novega, da vedno, kot da bi stari stvari obnavljal, ne. Poznal sem pa umetnine predvsem kot konzervatore, raziskovalce, gotske arhitekture, cerkvene in tako naprej, da mi temu ni vleklo, pa je pa Breča preko se lepo slikariš, pišeš, no veš, in tako, no potem sem pa tam pristal, ne. In po ne strani sem že vas kaj poznal, ker sem tudi umetnine poznal celca, zadnji, kar je še enkrat pa nas prespal, kada je prišel novo mesto, ne, da sem je kaj počnul, ne. Ampak, ker sem pa želel biti slikar, ali pa pesnik, troštvo, nikdar umetnost zgodovinar, nisem nikdar imel te strasti, da bi bil tako, kot spak sem na fakulteti, kot kolegi smo, človek rekel, da se rekli, prva je umetnost zgodovina, mela prva umetnost, ne, ali pa tekmovalni med sabo, tako da
jaz s tem nisem, ne da nisem vesel, ampak nisem njime to kaj pomenilo, ko naj rečem. Da tako so vsi rekli, ko ti prva knjiga izide, kako si srečen, ne, ko je šla, ne, ti se ekspresionizem, sem bi vesel za to, ker oče je rekel, da naj posveti mami, pa ne, in sta šla pa mama in oče v Novo mesto gledat, ko je bil knjižni sejm v gospodarskem razstavišču, sem videla tam celo moj knjig, jaz nisem pa nič kaj srečen, ampak to zato govorim, ko sem pa enkrat eno, sem pisal nekaj v Jakco, eno risbo, sem Jakca narisal objavek, kako Jakca pri predikerju, zato pa kaj mi je predpostegnil, leži, ne, objavek, pa sem se pa tako neponosno čutil, ko sem jim pikcal vrla, da sem pa slikar in ko mi je tam v knjiženih listih, so bili všeč moje sentence temu, ne, kot se je pisal, no, uredniku, ne, zadnjikarju, pa nekaj objavil, pa sem tudi bolj vesel, kot počeš nekaj metro zdinskega. To hočem reči, da zato, ko sem bil metro zgodovina, pa postal sem mislil, da bom celo življenje samo lepo bral, romanje in tako naprej, in bom pasil na živo, v živo umetnost, čemu je tudi omenjena, tako da je pa bilo spet okoliščin, da sem počel kaj pisati, pa tako, ne, ker ni bilo to del moje otroški želja, to hočem reči, ker vse je pa izvira iz otroštva, to sem pa sam spoznal, pa tudi ti slikari, s katerim sem je naročil pravka Božidar Jakac, Franca Mihlič, drugi se rekel, do 13. leta se človek formira to, kar je takrat doživel, ga za dve komaj določi, to, kar počemo takrat sklepanev, ne, to bo zanj za vse življenje odločilo, to je verjetno res. Tako da sem te drobce bolj vesel, ne, čeprav niso vedno zvredni, kot pa metro zvinskega dela, ne, ampak je to svoje boljše, ker nisem bil stranut na tak način, ne, kot bo bi rekel. Omenili ste to oblikovanje do 13. leta, zato še za hip postojival pri vašem otroštvu ali pa mladosti, da vas je zanimalo res vse in marsikaj, priča tudi dnevnik, ki ste ga občasno pisali. Pisali ste celo menda Titu in vam je vrnil razglednico, ali kako to piše v knjigi? Jaz sem, tle, nisem bil neč selektiven, ampak sem pustil. Dnevnika drugače nisem pisal kratek čas, moj oče skozi rekel, naj pišem dnevnik, pa nisem hotel, ne. Ampak zakaj je to rekel? Ker so si člani Nomeške pomladi in so vsi pisali dnevnik. Ker Nomeška pomlad sem zapravila tako, kaj danes ljudje, ki si šport občudujejo, takrat so si kulturo, ne. In ni bila sem peščica, ti pometi, pomeren jarska, če sem omenil, ne, kot Berušet, Jakac, Grum, ampak množica ljudi, ki je umetnost največ pomenila, oziroma so iskali same sebe in so nadzirali svoj razvoj, poročevali budizem, posod, ker so duhovno rešitev, zlasti v času vojne, pa bližujoče se vojne odkriban, ne, iskali in so pisali dnevnike. Če berete pod Beruška, Jarca piše, danes sem spet nadziral svoj duhovni razvoj, odkril sem že 58 stopen, naprimer, ne, in tako naprej ste ga misek, pa sem pa obiskopil pisatelje, ne, v Ljubljani, pa potem sem šel še, ko so se v Ljubljano prišli te iz Pena svetovnega studija, pa drugo sem videl, sem poznal dela njihova pa tako včudvo, ne, sem pa to zapisal, ne, skratka, tako da nisem drugače dnevnikov pisal, no, ko je pa ta knjiga šla, ne bom zdaj govoril, kako, no, nenavadno, oziroma spontano, je pa mama, ki je zelo stara, že en kovček svojih šolskih zvezkov, posredovala, ne, in sem videl svoje šolske spise, pa mesta dnevnik sem pa to noter vključil, pa to zato, čeprav smešno, ne, osnovno šolske spise, tako knjigo, ker je videl, no, da so mi iste stvari zanimale, in se nisem pa spremenil, oziroma tako kontinuiteta, zato je to. Potem so pa seveda spadali zraven še te otroške risbe, ne glede na likovno svekvalitet, ampak kot dokument. Ne. In menda se vas sovrstniki spominjajo, da že takrat niste se veliko igrali z njimi, ukvarjali s športom, da vas je dejansko od samega začetka zanimalo. Športa se nisem, ti na to sem se vračil, ne, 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 ne predsotke, ampak telovanje sem zdaj, da sem z odličnem, ne, sem pa pritelo po sklepu konference kljub oceni skoraj na zdravstva stelovate, ne. Ampak to sem bi narodne, predvsem sem imel predsode, ker te, če berete pisma, to tudi tako so bila, teh čramo, Nomeške pomladi, vsi so najbolj prezirali telovatbo. Jakac, ko sem prenehal, mi smo gledali televizijo, kot bi šport na televiziji, se je razburil, so tekli, daj, gre na njimo delati svoj šport in podobno. In, no, zdaj se hočem reči, to ni zdravo in podobno, sem tako, Pino Mlakar, ki je pa izhajal seveda iz treniranega telesa, ne, je pa videl bistvo plesa v tem, da plesalec premaga materijo in postane duh. On je bil ekspresionist, podoholjen umetnik in če sem vzdel ples, da stane sem na ravni telovatbe, se pravi virtuoznega gibanja, je to prezeral, rekel, to ne bo nam je tudi balet, se je prvo razjezil in sem v to modernem balet, ni zdaj nič vredno glavno, kaj ne bi gledal, še krevo, ne, je to šport in tako naprej.
živo s to mentaliteto, ne? Tukaj vidite Janka Jarca, ki nikdar nekjer hodil, ne stane gran, da rekel, dokaz je, da cviček pa ne ukvarja športom, ni škodljivo, ki je 90 let, ki ste, ne vem, 80, pa ni bi bolan nikdar in tako naprej, da to je relativno, ne? Skratka, ampak ste športom ne vidi, ne? Je pa nekoč, ja se spomnim, ko je, sem bil na filozofski fakulteti, ne? V službi je upeljal Leon Kreft, ki je predaval estetiko, neko novo običaj je rekel, kadar kdo okay, naredi kakšno nalogo, da ti kličeš eno poznavalca iz drugega oddelka. In tako sem jaz bil povabljen na oddelek, so brali nalogo in tam so govori o nomeški pomladi. In tista znana fotografija, ko je brstava, pa so zbrani, je prišel Jakobič, kot veste, ne, in tako naprej. Ljudje stoji tudi slavni Štukelj. In tam je imel pa profesor tezo, ne, da so takrat športniki imeli tak. Ki pride Štukelj za to zraven kot zvezda. Je celo rekel, tako kot bi danes bila Matelja Svet. Pa sem pa se pozoril sveda, da je Štukelj šele kasneje, par let kasneje dobil to medaljo podobno in da bi so šolec, prijatelj od Mirana Jarca, športa, pa niso mali, ne bi kulturen človek, ki ne bil zraven, ampak da ni bil kot nikakor že zvezda. Ne? No, vse to ni bistvo, ampak zdaj ste... No, preskočila sva za hip nazaj v te otroške spomine, ki jih je seveda veliko. Predtem pa govorila o oddelku za umetnostno zgodovino, kjer ste študirali po spletu na ključi, kot vedno rečete. Tam ste se srečali, kot tudi sami podpisujete, zelo različnimi profesori. Zelo zanimivo opišete ta oddelek, če samo navajam, da so bili tam skrajno nasprotujoči si profesori Šumi, Menaše in Mikuš, ki so se vsaj navzven zgledno prenašali, če tudi se niso ravno cenili in še manj ljubili. A so po potrebi celo stopili skupaj. Kako so vas sprejeli v to druščino? Ja, mene je študij medicine zelo zanimal. Ne? Slovensko medicino sem poznal, ne? Tam, ker je seveda sem pa gotovo, ker sem videl tudi slovenščino, da na slovenščini so bila predavanja neprimerno bolj poglobljena. Tako, če bi gledal metodološko, če bi šel pa postal raziskovalec, da bi to bolj koristilo kot medzvinski. Ampak to zato, ker je na umetnostni se predava evropsko umetnost, zunaj evropske, tega ni bilo pa bizantinske, in slovensko, ker lopče ne morete slovensko presojati, se nevad, ne da bi poznali tudi evropsko, ne? Ker je del tega, ki je pa svoje lastnosti. Ne? In zato je ogromno materijala. In so sem kazali diapozitive, kolegica, tudi veliko, ki je dodala, ne, Breda Ilih, ki je tudi moja kolegica, s kateri študirala, in bilo ogromno gradiva. Zna, pa na pamet poznat, letnice, kje se slike hrane, tako naprej. In ne, to za dne sem novega spoznal, ne, ampak to je bilo informativno. Profesori so pa res različni. Profesor Menaše je evropsko predavanje, zna se ne nekje, ogromno tudi na pamet se učit, ne, tako da njegove predavanje so tudi disleksikom. Je dragocen, seveda, tam ima nekatera gesla zvezdico, to pomeni, ne, če kdo tizga umetnina ni poznal, je padel, ne, mislim, da sem posebej umetnil. Ne, to je desko, sem vedel, ne, pri tem profesor Šumi je pa imel to posebej skoro, on je bil pa tak luciden človek, ki je pa skozi iskal ne principe, ne, ali pa specifike. In je potem seveda tega stvari ponostavilo, oziroma izkazalo se je, da je seveda nimal časa, da bi hodil po arhivih in tako naprej dokumentiral vedenje, ampak je z tega, kar se je vedelo, delal sintezo. Celci je rekel, sinteze se ne sme delati, dokler ni analiza narejena. On je pa se oddela sintezo, potem je to iz opeke zgrajena konstrukcija, potem se pa že popravila pa opeke posamezne. Samo potem se je zgodilo večkrat, kazim, da so, ko so pa ta mlajša sedanja generacija, oziroma tretja, ki je razkvala barok, naprimer je pa se lotila arhivom podobno in je potovila, na primer, da Gregor in Maček, no, da so to trije mački, ni bil arhitekt, ampak sem stavbar, pa da je letnica rojstva je njegova, letnica smrti je pa enega drugega mačka, tako da preskača veliko, ali pa da, na primer, če reče, ne, in cerkvi je v bok, ne, potem se pa biti iz kronike, da tkrče ni bilo boka, ne, in potem tiste idealne predstave, kako je organsko razvoj pri nas se v duhu evropske umetnosti dogajal po njih hegelovskih zakonitostih, se to precej sesede. In zaradi tega seveda so povali, naprimer, Šumja, mlajši kolegi Dejano Nič, ampak jaz sem povedal že, ko sem govoril o njegovem smrti, ne, da so ta dela bolj znamenljiva kot dela vseh teh, ki so to korigirali. Tisto je kodelsko delo zaslužno, ne, on je pa duh recikl, ne.
Kakorkoli, stvari ne držijo, imena treba zamenjevati, obenem pa če berete njegove znake baroka, pa barok doživite. Različni so bili stanje pripuš in bi pa človek, estet, nadaljevalec, izdorec, Cankar, njegov občudovalec, si je trudil za lep jezik, literarno in podobno in je najbolj ljubo tako kot izvor Cankar renesanso. In je tako lepo predavo, je bral predavanje, ampak tako izbrano, da so tam potem kar skoraj ukali, ne, ko je govoril Breglo, je ljudi začeli zepsti in podobno, da je zbujal ljubezen do umetnosti. To je dejstvo, no, mar se kdo mi je pa rekel. In takrat je bila umetnina še tako, A pa B, in je profesor Mitrašek rekel, da je tudi Stele rekel, da čim več ljudi naj bi poznalo umetnost zgodovino, spravi bi ljubilo umetnost, in da umetnost zgodovini naredi, da so apostoli umetnosti. Spravi znanjevalci umetnosti širše med ljudmi in zato so profesori potrebni. Kasnejše generacije, ki sem bil že mlajši, nekrat so pa ukinili B, so pa mislili, da je medina sem zato, da znanstvenike proučuje, da raziskuje, samo nova dejstva, poglavlja. To se seveda se usklaja, ne? Mislim, tako so različne poglede, tako da so bolj nikoče dejali nič, je bil pa zelo zaslužen. Samo je en greh imel v navednicah, ne? Zato so ga, ker je on po vojni bil tako, kako bi rekel, zavzet, ne? Ker je bila osvoboditelj, kakorkoli rečete, da je bil zavzet za socialistični realizem kratek čas, ampak pa imel tega žal. In pa edini, ki je moderno umetnost predala. In hvala, ne, moderno umetnost, braka, ekspresionizem. In čas pa je, pa tisti, ki so mali, so vedno sem to se sklicval, ne, kaj takrat naredil tisti euforiji. Ki to mislil, da seveda Picasso in Gillette in podobno, ne. So zelo različni, so vdani, ne. Menaše šumje, ne, ste rekli pa. Ja, da, no, pa ni še tudi Brišar kasne, je pa stvar taka, jaz pa sem prišel v službo, sem se že prej poznal v glavnem, če ne drugo sem pristričil, srečal, vsi so bili nekako ljubeznivi, Brišar mi pa tak zelo posebno simpatičen, ko bi rekel tak prijazen človek, in rekel, ne, pazem, se bo začelo lovljenje duš, to sem napisal nekje. In potem je res imel vsak svoja pisarna, pa mi je povedal, kaj si slab, da mislim od drugih. Če sem zdaj to znanje, neč naprej trosil, kako bi rekel, ne, sem jih pa v dušo spoznal, kako bi rekel, ne. Skratka, te poglede so bili različni, ampak so skupaj držali, kadar se je bilo treba zavzeti za umetnost, ne. Tako da je pa to bilo ravno dragoceno. Še stane Bernik enkrat rekel, kot dragoceno različne profesije. Rekel, Menaše nas je čil natančnosti, ta odnosa ljubezni do umetnosti, mi ko šumi misel, ne, in principe iskol, ne. Zdaj so pa hoteli, da je vse enako nekako bolj, ne. Tako da je bila to v bistvu po svoje zelo zanimiva druščina, če tako lahko rečem, ne. In če pogledamo vaš pristop tukaj med vsemi tremi, ki ste jih zdaj na kratko orisali, naj nekako povzamem besede Tineta Germa, ko je v zborniku, ki je išel v vaši 60-letnici, popisal, kako se je sam in zakaj se je pravzaprav pisal na umetnostno zgodovino. V tem svojem prispevku pripoveduje, kako je prišel na oddelek, seveda s pričakovanjem, da bo dobil vse podatke, kako se vpisati, kakšen je predmetnik, kakšen urnik. Potem pa stopite v predavalnico in začnete govoriti o ljubezni do umetnosti, o umetnosti tako navdihujoče, da so se vsi, ki so sedeli tam, upisali na umetnostno zgodovino. To se mi je zdelo narobe, kot bi smel. Bilo mi rečeno, da je treba jih odvračati, ampak upravičeno nekaj ni služb. Za te, treba povedati, da služb in podobno. Jaz sem to povedal, da se rekel, da kdo čuti stran od tega naj gre, treba sebe poslužati. Ti se pa že znade, ne pa da boste preračunali nekje kje. Bo boljš plača služba, pa tisto študira, če vas ne zanima. To sem pa, da sem čel, moče ne. Tisga pa nisem razvedel, da sem spremljal te kratske stvari. On je res to napisal takrat, ne. Da se pa Grma srečam, spomnim, ki je potem delal spremni izpit, je bil pa neka posebnost, ker je čist se vedel. Tako da niste mogli pa vedeti, ne, koliko ima smisla talenta vedel, da se obvlada. Spravo ga strašno zanimalo, sem prebral, pa si zapomnil. Potem je popolnoma izstopil. Ker te spremni izpiti svoj čas so bili pa sploh ena posebna zanimivost in sem gotovo, da so profesori, zlasti Menaše, no, mislim, so se trudili biti objektivni in zato so smo znanje objektivni. Potem so se zgodili in to ni bilo vse še objektivno, ampak objektivni zato, da bi profesor imel občutek poštenosti, no, tako bi rekel.
je to čisto pozitivno, ampak se spominjam, naprimer, ne vem, če je primerno, da povem en primer, naprimer, ne, sta bile enkrat dve deklici na spremni spit in ena ni odprla usta, ampak imela tremo. Tremo, ne. In potem seveda, bila pa ena, ki pa tudi ni je vedela, so pa dali tudi slike, pa ni vedela, da je to otonska umetnost. Je bila pa karolinška, kot če to vede, dobro. Če pa mi ne študira, da mi moram popisniti, če ne bi stvari, ne. Dobro, ker se dal pa sadno tudi prišlo sliko, ne, spod kot le, pa se dal kregarja, fantazija na terasi, kaj tukaj vidi, in je čisto vdihneno govorila, krasen bom rekel vse, na kratko, ne. Pa je začela jokat, ne, in smila tako in potem je kolekcija Globa rekla, ne, no, mislim, vsi so rekli, da je ta ne sme biti sprejeta, tista, ki pa ni vse odprla, pa mora biti zato, ker je poznajo, ker je kot mlada raziskovalka oziroma, kako se reče, mladi gimnazici, ne, vlada neka mentorca, pa ve, da stvari vlada. Sem rekel, sem pa čutil, da ima ta čut za umetnost, ne, pa tudi, če tega ni znala, potem sta bili bez smrjeti. In tista je predsej, je bila potem predstojnica na ZRC inštituta, odlična raziskovalka, ne, hoče mi, da se da to objektivno. Ampak ta, ki je nadarjena, je pa malo pustila, in to je moja izkušnja, na delko za medzvino, nekateri so bili navdušeni, znači tudi je tisti, ki jih zanima bolj zgodovina, pa umetnine kot dokument zgodovine, ali pa procesi umetnosti, tisti, ki so pa mislili, da jim bo pa študij spodbujal k njihovi lastni ustvarjalnosti, so bili pa upravičeno razočarani. In ta deklica je potem pustila, to je postala igralka zvana in to je ta. No, Tešec. Je bilo tako. No in pa sem jaz pa v glavni reviji naslednji dan to povedal, ne, tako, kot bom objektivno omenil, in me je pa Trnovski župnik prijel, rekel, da se ženski so, da ne smem bili, da je to. Je to smešno, tako si zapomnil, ne. Ampak če mu reči, da je tako, sam, eni so iskali zgodovino, samo znanje, naprimer, kolega še več, se vedel, ne. Eni so pa, mislim, da bo to na vdih se bo zbudil in prav zaradi tega so hodili tudi študirati svoj čas po vanju med zvino pesniki številni, ne. Svetlana Makarovič, to me je predvedvala tale pesnica, ki je napisala Zatrkujem v enem naročju, no, nadrealistična, znana, ko se piše, Saša Vepri, ne. Ja, no, ona mi je še povedala, koliko pesnikov pretegnila so. In so bili nadvedali, da piše mi še nadušeni, tam so sem podatke, ne, drugi se je pa zdelo, da pesnikovanje nima kaj znanostjo, ne. In so zelo različni, ki je bilo vse zelo različno, vsak je odkrije, seveda, tem študiju, gotovo. Mora pa sam tudi brati. Govorili ste ravno o tej navdihujoči interpretaciji slike. Moram priznati seveda laikom, ki pristopajo k abstraktnemu slikarstvu, iščejo, kaj se zdaj skriva. Ko stopi k sliki, Milče Komel vidi vse. Gost, morje, sončno energijo. Odkot ta čut, da tako preberete, bi rekla, na nek način umetnino in sporočilo avtorja, slikarja. Jaz tega ne vem, ne se vprašali, čeprav zdravim sem izkušnjo imam, potem, ko sem sodeloval z nekoga grafne novi revij, pa me je pritegnil, da pišem komentarje o slikarjih, o slikah, ne, sva izbrala in se to pred slikar videl. Skratka, dejstvo, da se tega nisem mogel učiti na fakulteti, ker sploh ni bilo to smer, usmerjen študij, če bi interpretacijo, je bi tako, da določiš prostor, kompozicijo, stil, ali pluskovit ali slikovit in podobno. To, kar je pa to nadgrajuje, če bi tako rekel, ne, je pa veljavno, ker ni znanstvenost, ne da znanstvenost zmer, je to sodi, ne sodi v znanost umetnino, ne. Eni se razli, da samo to sodi slikarjo, ne. In pa sem to srečal, pa, da sem vrc predvod slikarji, so mi sami slikarji, že nekde v njih pišem, češ, da drugi medzvinari pišejo samo o stilu, to, kar velja naprimer za vse, jaz sem pa leprobil njihovo individualnost, jaz sem pa tako največ bi drugim slikarjem, in ker sem razbral pa njihov jezik, če razberete, ki ste imeli naprimer abstraktnega. Bremeljenci je abstrakten, ne, če sem pa navaten to, ima pa na svojo skozi slovnico in se čuti, kaj je z narave, kaj je iz duše, se vse to prepleta, če je sonce, lahko je depresija, lahko s tem vse izrazi na tak način, ne, tako da ni malo treba biti dojemljiv, ne, malo se pa treba privati, kakorkoli, ne. Sem jaz sem pa slikarji in so me v bistvu slikarji, ne kolegi toliko nekako pritegovali, ne, da so nam slikarji se družil in mi to pa zdaj tega, ker se moram presojati, ne. Omenili ste ravno to druženje slikarji, govorite na nekem mestu v svoji knjigi, da mora umetnik
je nekakšno središče. Umetnik, ki ima kaj žarevati, pišete, je tudi središče za druge. In to središče žari skozi stoletja. Ja, to ne vem, ki sem napisal, ampak gotovo, ne, umetnik, ki seveda so. Sebe žarijo, ne, ampak tudi nekaj večnostnega, ne, nekateri sploh to presegajo, ne. In tako naprej, nisi polni samo jaz, ampak skozi jaz, seveda, razgrinja svoje doživljanje sveta, ki je pa hkrati tudi univerzalno, če autentično, to gotovo, sem jasno, človek se lahko bolj identificira, se bliža z določenim umetnikom, z drugim lahko manj, moj je bolj tu, ne primer, ne. In jaz sem poskusil, koliko sem pač deloval predred, oziroma predred, dojet njega, kakor še nekako je, to je zdaj težko zmer, če sem posrečno, ne, da bi človek sebe projeciral, ne. Da, to je bistveno, ker lahko človek, na primer, na slabo sliko, projecira svoje predstave, pa je to spet napačno, ne. Skratka, idealno ne bi razbral to, kar je podobno, ne. Drugo je pa v tem, da se še umesti in podobno, ne. To je velja bolj za starejša dela, ne. Pri novejših so pa iz tega časa, ne. Vplivi niso bistveni, ne. Je pa vsak vključen v nekaj, seveda, ni samo on, ne. Danes so umetniki sploh razgledani, tako kot pesniki, recitirajo tudi druge, z nekaj stvarjo podobno, ampak vendar njihovo bistvo, ne, povedo, sporočilo za me to. Vedno bistveno, ki mora biti pa na ustvarjalen način, liko ni, ne tako diskurzivno, ampak podobno, ne. Liko ni umetnosti pa sploh. Čeprav so začeli dostkrat nekateri, ne, tako, govorijo, razlagajo, kaj je, pa tam nič ne vidite, ne. Jaz bolj zaupam tistim iz slika, kam je govoril, oziroma, da sami vir razberem sam, ne, da bi mi oni že dopovedali, kaj so naredili, ne. To ste zapisali v svoji razpravi oziroma eseju, ko ste govorili o obrobnosti in središčnosti v likovni umetnosti, ampak načela sem ravno to podobo izžarevajočega umetnika zato, ker če beremo vaše besede na tak način, tudi vi, to, kar je pričalo, kar sem prej povedala, kako je govoril o navdihu, ki ste ga dajali študentom Tine Gerb, tudi vi izžarevate na tak način umetnost in vas lahko imenujemo najprej umetnika, šele potem umetnostnega zgodovinarja. Ne, na zadnje ste izdali tudi kar 3 pesniške zbirke. Kako ta poezija poskuša ubesedati to, kar doživljate ali pa kar spremljate v likovni umetnosti, oziroma kje domuje vaša poezija? No, jaz sem okrog, ne, sem bilo pesnike, slikal sem, kaj še vdaj zapisal, ne, tako v bolj duhu moderne, ne, svega Pančiča, kot se zdaj spominjam, ne. Zdaj sem pa, ko sem moral večkrat slike razlagati, ne, jaz kot profesor, oziroma sem predvsem skušal študentom približati, oziroma nekako njihovo občutljivost spodbujati za dojemanje umetnosti, to sem zdaj glavno, ne, skratka. In sem moral razlagati, sem včasih, so se mi te razlage zgostile, kakšne sentence, ali pa verze sem mi kar na pamet rekel, pa me večkrat rekla še, da naj zapišem, ne, tako sem malo skecala, da je nastala pesniška zbirka, malo prva, ki so v bistvu bolj sentence od slika, ne, skratujem potem. In že takrat je bilo pa nekaj dodanih pa take, ki niso bila slika, takrat so pa nekateri pesniki, zlasti Igor Tota, rekel, da naj taki se tudi posvetim, ne, tako pesniki podobno, ne. In drugače pa tako, da kakšni so mi govorili med umetnostjo zgodovinarji, izrekel, da nisem znanstvenik, ampak pesnik, ne. Med pesniki sem bil seveda umetnostni zgodovinar, ne. Tako nikamor se mi ni mogel tako opredeliti. In tudi pa, stopili sem v akademiji, sem se znašel pravzaprav kot en hibrid med umetnikom in znanstvenikom, so se v umetniškem razredu. Skratka, zelo nepredvedljivo in nenavadno, ne. In potem sem pa večkrat kaj sanjal in enkrat sem sanjal, da nosim neko nenavadno plavo obleko in podobno in po radi, ki se zanima za take, ne bom rekel okultne stvari, to povem, prav napiši in sem takoj zapisal, spomno verzih, ne, ker sem seveda v teh pesmih, ne, ker nisem pesnik oziroma nisem njegoval poezije, tako kot moji prijatelji pesniki, ki so najprej jezik raziskovali skozi jezik, tako kot Niko Grafner ali pa drugi, čeprav so dostkrat pol tudi bolj preproste stvari pisali, iz tega sveta nisem nič, ker nisem njegoval podobno in vse napisal čisto preprosto, ne, pa zanime, ker sem kot otrok tako živel pesem Moram in Trimo, ne, in sem tako stvari napisal, ne, sanje in podobno in to, sem potem izdal še eno knjigo, ne. Tako da je težko to presojam, mi je pa zanimivo, ne, tako da kakšen je polo pesnikov rekel, da sem boljši pesnik od kakšne, ki se imajo za pesniki, ker drugi te potrebilo, da nisem znal tih pesnik, tretji dajo vedeti seveda tudi na, rekel, so vedno debate v razmeru med znanostjo in umetnostjo na akademiji, ko umetniki vedno protestirajo, da hoče znanost k
ker umetnost tako zadušiti, ne, pa poudarijo, da je poezija, umetnost pred znanostjo, ker svet v celovitosti dojema. Oni pa samo mehanično, fragmentarno in tako naprej, ne, da skratka, nekaj sem, ampak jaz sem, to so take pesme bolj tega tipa, kot Jože Kastelič pisal, ne, čeprav so drugačne, ne, bom rekel, da je umetna zgodovina, ampak verz izrečena, ne. Koliko je pa občutka, je pa res, da se pa nikdaj nisem trudil, ali pa da bi to tesel, ampak so se nekaj same podile, ne mora pa spresojaš. Boris Paternov, ki mi je pisal, pa zelo pohvalil en, me kritiziral spet, čisto različno, ne. Pred pesniki, kolegi, se pa nisem, o tem sem mi prvo, če je to omenil, vedno v zadregi, da ne bi zgodil, da se zdaj grem pesnika med sami pesniki, ne. Ampak je tako, da neslo so pa vzeli to na drej. Na znanje, ne, kakorkoli. Da sem se upal potem za še pesmo pisati. Naj preberem pesem, ki ste jo zapisali ob tisnikarjevi sliki iz zbirke Oznanjenje pogleda iz leta 1997. Življenje je samo slovo na žalostni planjavi. Le temen vrisk na poti v dno med mrtvece vdaljavi. In kaj je smrt? Samo obisk. Nekje doma le srečanje s seboj, v globini sanj, na dnu sveta, kjer je svetlo nocoj. Pesem nastala v sliki, ki pa vendarle izraža neko vašo neverjetno, bi rekla, bivansko razsežnost. Kot nekakšno prehajanje med tu in onstran, med zdaj in večnostjo. In zakaj načenjam to temo? Ker se v svojih esejih pogosto tudi pogovarjate, recimo z umrlimi slikarji, ne nazadnje je tudi v knjigi objavljen esej Pogovor z Metko Kraševec. Ja, tole pesem, da nisem, da bi moš prebrati, ampak seveda to sem iz srko iz tisnikarjevih slik, ki so mračne krati, pa tudi svetle, vedno bolj, ne, take polne ljubezni do človeštva. In tisnikarji sem se strašno razumela dobro. Ne ve, zakaj je moče človek, ne, ni velik bral, ampak je občudval pesnike, zlasti Daneta Zajca. To sem tek slika napisal več verzov, ne, posebno vesel. No, Freca Mihelič, Narvica Mihomihelič, mogoče, je pa človek, ki je pa želel, da je kritika umetnina. No, umetnina, ampak da je bujna in tako naprej, ker je živo vedno z literaturo. On se sploh, če se z njim pogovarjal, je vedno kar v verzih. Je verze drugih citiral, vsa pa stvar zelo na pamet in podobno. In ker je bil zmeral Mihlič, poročen skratka, je bil tudi literature in zato je mene se skozi sedim družil in je še tako, da si želi, da bi šel v verzih njegove slike pesme. Sem pa celo vrsta, neko je. Tako da sem potem tudi zdaj veselja slikarja, eno veselja. In sem njihovo pobudo, ki je napisal Rantko. Isto vela za Jana Zabernega in podobno, ko sem presenečal, ne. No, tisti, kar je pa bi sploh posebna taka. So pa tudi pesniki pisali o vas. So pa tudi pesniki pisali o vas. Tako Boris Anovak ali pa Niko Grafenauer, ki vam je zapisal tele priložnostne verze. Dragi Milček, po čem sva mi dva? Ker si ti in jaz in sva. V različnosti biti vsak zase, to je svet za vse čase. Z Nikom ste imeli kar nekaj tudi anekdotičnih izkušenj. Omenili smo že nekako v tem pogovoru, da ste ravno zaradi te svoje odprtosti, ko poskušate skozi umetniško doživetje doživljati umetniške stvaritve drugih, tako rekoč počeli vse. Govorili nekrologe, pisali slavilne pesmi, potem ne nazadnje predavali tudi taksistom o umetnostno-zgodovinskih spomenikih v Ljubljani in tukaj je menda ena zanimiva anekdota z Nikom Grafenauerjem. Ja, jaz sem nekoč sanjal se, da je Bratoš in Ploščavi, na isti Ploščavi kot Niko Grafenauer in zato vedno, ko smo imeli ljubo nove revije, pa sej nove revije, cele noči smo tam debatirali, potem bomo rekli, da počakam bolj za skupaj domov, ne. In to je
ste čakali. No, to sem bilo malo taka najsrečna še po svoje leta, najbolj zdrava, ampak imenitna. In potem me tudi zato sabo vedno vzel domov, da ga nisem doma kregal preveč. Je rekel, da dobro družbi po to. In se je večkrat tako zelo, kjer je zabavnega zgodilo. Enkrat sva s potoma oddala Miša Jezernika. S taksijem potem sva šla pa naprej in Niko naenkrat je bil tako z take volje, da je bil prepričan, da nas taksist za nalašč po njih oddaljenih ulicah vozi, da ni prav. Ne? In taksist pravi, da ne, on je rekel takoj, ustav. Jezus je skatren taksista, taksist je ustavil in sva bila, pred osvetljenimi žalami. Tistim mogočnim, ne, strepriščem. In mi nekaj rekel, vi ne, neče ne veste, sva veste, kdo je to delo, ne. Prav, vem, Plečnik sem delal izpit iz umetnostne zgodovine. On pravi, neče niste, da ste tukaj profesor, pa nas naj vpraša. Pa pravi, vse, kaj naj vpraša. In sem ga pa nekaj spraševal, ker mora taksisti delati izpite iz poznavanja Ljubljane, ne? To mi je res vedno, da te en skoraj izpit, pa ne delal tam, to je bilo v dveh zjutraj. Potem je pa Niko hotel, ki so več na žalah, je pa rekel, da greva na pokopališče, da bo našel grob matere. In seveda sva hodila nič našel, ki je bila noč, in je mi tak na vdih zvezde, se je oblevil zelo zima, tako skrivnosti, ne? Ni nam bilo strah, ni je govoril, res, da sem tega zapisal, ne? Navdihneno poezijo, človeku, ne? Ne o limah, ampak o kozmosu, v večnosti, o miljivosti, o samosti človeka, kakorkoli skratka. Spes čas je govoril, ne? Z navdihom, ne? Potem smo pa pravila, bomo ne domov, neko pa zdaj prišla. Je pa en taksi že čakal tam pred hodom. Niko se pa čudi, kako to pa je taksist rekel, da mu je prejšnji taksist rekel, da bosta dva norca rabila taksi. No, to on vedno pripoveduje, on vedno včasih malo drugače. Res je pa tako bilo, ne? Ne, ker je Niko to čas pa zamešal, da bi to moj študent in bil dobro. No, ne, samo ker je res se pohvalil in ne hotel, da ga sprašam, ne? No, tako je, anegdot je ogromno, spomnim. Hočem. In sem jih precej pa nanizal v spominih, oziroma v spisih, in Niko to ob njegovi 70-letnici. Poleg kluba Nove revije ste pa bili dejavni, seveda, kot sem že omenila, tudi v Slovenski matici. Bili ste njen predsednik 10 let, med letoma 2008 in 2018. In morda bi lahko to obdobje označili predvsem kot vašo res izjemen, ne samo trud za to, da se statusno reši finančna situacija Slovenske matice, ampak tudi kot obdobje izrednega boja za slovenščino tudi v znanstvenem jeziku in v znanosti, ne samo v literaturi in kulturi. Z matice je težko, je tako. Težko je to kaj. Je tako, ne, da me je pretegnil Emilijan Cepc, umetnostnovedec. On je bil član upravnega odbora desetletja, on je odgovoren za vsa knjiga umetnostnovedske in potem se je odločil, da ga se nadomestim. Skratka, me je pa še snov rekel, kaj ima Cepc proti tebi, da me je zadržil, oziroma, da je noben rekel, ali ti mene nekako, pa še mene nečist. Ker je bil zelo, da sem kritičen, potem se je pa skazalo, seveda on je me večkrat prijel, zakaj pišem o novejših samo, predvsem slikarjih, ne? Nekaj ne razkujem starejših, se je pa res razkovati, to, kar sem pisal, sem lahko nekaj. Ne, sliko pa napišeš, ne? Nekakorkoli, sem imel tega afiniteto. In na sami stej sva bila skupaj s Cevcem in me je požugal, ne rekel, Milčev, zaveda se, umetnost se začenja z Adamom, ne? No, potem je pa malo zatem, sem odbar nekaj na ovoj, tukaj je bilo še ožje predsedstvo, pa ljudi, predvejstvo odmrn predsednik, ki je nenadoma Joža Mahnič, ki bi star 90 let, se odločil, da ne bo več predsednik. In so me predvejstvo, da ne sem niti, ne bom rekel, presilil, niti sem rekel, premislil, ja, če smo malo klical, da se moraš se premisliti in podobno. Stvar je potem bila, da je Mahnič podaril, da je on še čil in zdrav, ampak da ima na drugo nalogo. In se je skazalo, da se je lotil pisati autobiografije, ne? In ko je autobiografija bila narejena, oziroma, ko je zadnje korekture naredil, je pomrl, tako po smrti smo knjigo predstavili. Ne? In ko sem jaz to prevzel, seveda je Jančar vedno govoril, da sem v najslabšem času, ker no, je financiranje so ukinili tako, kot je nekoč bilo, smo nenehno hodili predsednikom države, ministrom podobno pripričevati, ker so se vlade
med Jana in pa smo bili vedno trije Janča, potem podpredsednik, sedanji predsednik Akademije znanstvene Tadej Bajd, ki je rekel, da smo trije kralji, pa jaz, ne. Predsednik je še zasluga pred dejstvo, da smo te dopovedovali, ne. Vsak zase, ko je matica pomembna presramota, če bi v današnjem času, ko se matice obuje po Evropi, preslovanih, ne, jo ukinali, ne, in tako naprej, da so to prisluhni. Se pa je težko to izpelati. Zelo posluh je imel svoj minister Peršak, ne, izpeljala se pa potem, še le kasneje. Jaz zaslug drugače nimam, edin to imam, ne, da takrat je bil akademik Janča, ki je bil zelo zauzet, se potem je že mu skoraj vsega dosti, ne, ker cele leta so to pohodi trajali, pa vedno je voda padla in podobno, da je on pa odpustil to mesto, ne, in pa meni tako skrbeli so knjige odhajali v tisk, ne, da bi meni, čeprav sem predsednik, pa sem zahteval, da bi videl, da bi napake popravil in pa je vrsto takih škandaloznih slik z napakami. Jaz sem hotel vse, da sam popravim, korigiram, kam ni bilo vsega mogoče. Zato sem tudi naš najbolj zdaj zaslužen. Res je pa, da potem so pa ta zakon, ko so jo dobrili, potem bi pa speljal. To je zdaj dragoceno, ker je matica to rešilo, če ne bi propadla nedvomno. Kot smo zelo hvaležni. Ampak dejstvo, da ste prevzeli predsednikovanje Slovenske matice, seveda govori o vaši izredni zavzetosti tudi za ohranjanje slovenskega naroda. To vaša neverjetna boj, bi rekla skoraj da, za narodotvoren značaj slovenskega jezika, kulture in njihovo ohranitev je vendarle najbolj goreč. Tak je pa že status matice. Če prej sem bil na matici, sem to doživljal na novi reviji, ker sem mu tudi zato najboljše prijatelje. Imajo tudi medlikovni umetniki, ki so po številni rekli, da je svet premalo, Ljubljana premalo, ko smo v politika podobno. Niso čuti te bolečine kot pesniki, ki mi je jezik svetotvoren, svet. Kolikrat sem bil tam z Likotom, jaz je popila in tako, pa on je skoraj jokal in je rekel, da je križ vzel nas, zato da je slovenčna zrasla, te preslovenčine. Ni nič, ko se zavzemali na vse načine in izdajali take zbornike, ker sem tudi jaz bil pozvan, da napišem, kako se kaže slovenstvo, tudi skozi likovno umetnost, ne sem besedno in podobno. Na slovenski matici je bilo to sploh bistveno, ko je treba dopovedovati, da je potrebna. Potem, skratka, so pa tudi skušali na univerzi, kot veste, da je samo angleščina in podobno. In že Janče organiziral okroglo mizo, ali bo slovenčina še nas jezik, potem, ko sem bez pacijent, oziroma, smo še eno, dve, ne, o slovenščini napisali izjavo, ne, no, ker sem pa med tem prišel v akademijo, se je pa skazalo, ker je tam večina znanstvenikov, mi je pa čisto ene za slovenščino celo miselno in so me dali tudi v svet za visoko šolstvo. In tam je bilo zelo neprijetno. Skratka, jaz sem se to sicer srečo, sem vedel, kaj me na dnevno vrede, če me je šlo kar automatično roko tvitno, sem tam množico ljudi sedel, ker sem predstavnik akademije zraven samih rektorjev, ne, in sem edini glasoval proti temu, da se ukine slovenščina, da se vse angleščine lahko. In potem so si rekli rektorji, bo pa kaj z naše znanosti, bomo pa zaostali. Kot da je se izkazalo jezik v njihovi zavesti overa. Zdaj, ko pa na akademiji ustanovljen tudi komisija za slovenski jezik, ki pa bolj znanovak, ki pa bolj vič človek, ki sem bolj pomedljiv, pa tako naprej takih stvari, že povem, odločila seveda, če je za jezik, je pa on dosegel, da ni akademija sam inertna, ampak če ima komisija kakšno zjavo, kaj da da to v javnost, ko naredno zahodno, to bi bilo vsemirno. Je pa to problem, ker večina znanstvenikov misli, da je slovenski jezik overa. Oziroma, ja, mislim, kot da se samo prevaja, no, skratka, slovenščina, da nima takočke izkrati. Če smo pa vedno proti in zato sem tudi vedno zato, kada so v Litve na akademiji, da dam prednost, čeprav sem vedno pisatelj, ker sem ugotovil, ko sem takrat bil proti, edini, zdaj ne bi zahvalil, ampak stvari, jaz sem se lahko skliceval ravno na izjave članov medičkih gazeta pisatelja. Tam se je oglasil Saša Vuga in Zlobec, ki sta različnih pogledov, ampak pogleda slovenstvo čisto enovita. In sta rekli, da mora biti moto razreda, geslo, da sploh razpravlja Slovenci ne bi smeli v tem, da ne bo slovenščina na jezik na visokih šolah in tako naprej. In jaz sem pa tam skliceval, sem rekel, Vuga je rekel, nismo kreteni, to bi samo malo. In jaz sem seveda, ki sem kot danih zapisnikar vse to dobesedno napisal in sem pa na več forum tako lepo se skliceval na ta imena, ki so pa edina splošno znana. Znanstveniki so pa znotraj svoje področja
In zato se zazimam, da so zdaj sta dekleva, Boris, ne vedno teh stvari odločili, tako rekoč, da drugo bolj močijo, tako da sem spoznal sveda veliko nemetika manj zvrat, ampak pisatelji se pa zavedajo, ko so na jezik vezane, tega statusa jezika premazili, so tudi brani pisatelji in podobno, in tradicijo ima tam, sami borce za jezik, če gledate, tudi stare predsednike, ne, ali pa tajnike, od Levstika naprej, Josip Vidmar, to so pri vsi domoljubi oziroma so iz slovenstva se zavzeli. In to je treba podariti primatski svet tudi zdaj. In to smo morali ves čas govoriti. Ne? In seveda predsednik, podpredsednik matice, akademik Bajt, ne? On je se tako pogledal, strpen človek je pa tudi zelo humanistično razgledan, tako da moram podariti, tudi če on je tehnik, ne? Je zelo zazemal se za matico, tudi za jezik, tako kot je govoril. Tako da smo zelo skleno delovali. Jančar, ki je pa bolj koleričen, ali pa tudi bolj autoriteta, znamenit pisatelj, se je pa večkrat kar skreval, ali pa jeziv, in je rekel, no, skratka. In načelno se pravim, to je težko izpeljati. No, ampak v eni svojih razprav pokažete ravno na to distinkcijo, ki ste jo malo že, na katero ste že upozorili zdaj v svojem zadnjem odgovoru, da seveda ima literatura najbolj ta, ravno zaradi vezanosti na jezik, najbolj močan narodotvorni značaj v primerjavi z likovno umetnostjo. Ja, seveda. No, z likovno umetnostjo je pa tako, ne? Likovna umetnost pri nas ne bila, ne? Zavesti umetnost zgodovine, da Franceta Stereta, vse drugih, da se slovenska likovna umetnost začne z impresionizmom. Rečeš, da prej samo italijanska, nemška, Pigoni in podobno. Umetnost zgodovine bi seveda streso ugotavljali, to ne res, da so že prej tudi posebnosti, ne, zlasti pri Bergantov, ne, ampak veljalo vendar, da je tisto neutepljivo, ker se znanstvo na dani se reč, štimo ga občuti, je reč, občutimo, da je to domovina, ampak ne, da domačijski način upodoblja duh Slovenca, to je impresionizm, ne, skratka. In potem so umetnost zgodovinari, starejši generacij, ki so upeljali umetnost zgodovina, zlasti Frances Tele, zato, da bi pokazal, da imamo tudi slovensko likovno umetnost, ne samo literaturo, so iskali slovenstvo, ne, notri v umetnosti. In ste letovi učenci, zelo. In so potem ugotavljali seveda, da je to težko, niso rekli tega ni, ampak ne mogoče zmeriti, ugotoviti občutek nekaj drugega, se ne da znam se pokazati, da se da pa regionalnost. Da se pravi, da je v neki pokrajini, ne, nekom kulturnem okrožju, umetnost sorodna, pa tudi če so tam predstavniki, če je to bizumeje, različnih narodov. Ne. No, najbolj zanimivo, profesor Šum je trdil, vedno, če pa ne mogu dokazati, da brez nacionalnosti umetnosti ne more biti, da mu nič ne bo dokazal. Cevc je pa nekoč, ko imel 80 letnico, je bil sprejem na akademiji in je rekel, slovenske umetnosti ni. Vsi utrpno, on pa reče, tudi francoske ni, tudi nemške ni, ampak je hotel reči, da se ne da dokazati in samo med njime, da je delo Slovencem podobno. Da pa seveda Slovenci imamo umetnost, ampak Cevc je pa dvojna narava, on je bil pesnik in znanstvenik. In tako je bil znanstvenik, je skušal sem to, kar se da dokazati, ne, je tako trdil, kot pesnik, ki je pa opisnoval med njih ne pa govoril. Impresionistih je krpenenje slovensko lepe vide, v Bergantu je tipična utelješena slovenska bolečina, slovenska trpkost, je pa nekaj slovensko ukvarjalo. Mlajša generacija zdaj, ki pa to več ne zanima, to je zanimivo, ne? Sedi to ideološko, pa samo stvarne povezave, ker je tudi dobro dragoceno, da stvari raziščejo, ne? Tako da se tudi pogled na življenje to skozi generacije kaže, ne? Te generacije stare so gledali zato tudi matična, narodotvorna, stroka umetnostna zgodovina, čeprav je znano, poprijemnik sama po sebi mednarodna. To gotovo, ne, ne more biti na nižjem nivoju. Krati pa tista, ki lastno umetnost pa preteklo iziskuje, je pa tudi narodotvorno, zdaj, ker je spoznalo, no, kdo smo. Sem jaz še študiral, profesor Šum je to vedno iskal, potem je njega zelo občudvala vseh pogledih, profesor Bleda Pogorelec, Bleda Pogorelec, je metoda umetnost zgodovinsko, aplicirana na jezikoslovje in metode in podobno. In ona dva pa še drugi so govorili, da bistvo teh humanističnih ved je samo spoznavanje, da spoznamo, kdo smo Slovenci. To je takrat bilo enkret, ki ga zdaj ni več, ne gre pa samo, da se realne stvari v kar se spalo, ker je čisto dragoceno, tako da se to dopolnuje, ne? Poleg umetnostne zgodovine oziroma razprav znanstvenih študij, raziskav, ste se ukvarjali tudi z likovno kritiko. Moram priznati, da ko sem se pogovarjala z nekom, z nekim politikom, nekdanjim o vas,
je rekel, to je pa ta človek, ki tudi v kritiki ni kritičen, ampak v vsakem zna napisati nekaj dobrega. Skratka, tudi če umetnik ne izžareva sonca, močnega sonca, vendar le poiščete vse žare kupanja v vsaki sliki. In vendarle pa se mi zdi, da so pa nekateri portretisti sodobni, ki se jim pa ne date kljub vsemu portretirati, zato še zdaj nimamo na matici portreta našega nekdanjega predsednika. Ne gre za to, vse. Portret, ampak jaz sem nikdar mislil pisati kakšen kritik. Je pa Peter Krečič, moj kolega, je delal diplomsko nalogo v zgodovini kritike. In je gotovo seveda, da pravi kritike piše sam med zgodovinarje, mene spodbujo, da naj pišem kritike, tako naprej, ki sem prvi služnik račun vrtuo, sem pa le napisal neki kritik, to so opazil, in tako sem postal tajnik društva likovno kritiko, ampak to izredno iz enega razloga, ker so bili drugi nespremljivi zaradi vsak piskom kreda, ne, tako bi rekel. Ne? In takrat sem izpred napisal neki kritik, poste hrano, obratno, kot vi rečete, ampak ne s kakšnim posebnim namenom. Ne? Tam sem videl, se kaj je dobro, eno razstavo, pa sem vprašal galerijske, ko se mi zdi, jaz sem povedal, so rekli, ja, tega se nišče ne bi bil napisal, sem rekel, zakaj ne, pa sem to napisal, ne, pa sem pa dobil telegrame, čestitke, da sem rekel, herojsko dejanje, naš pa je zelo vesnikarsko blog, ne, kakorkoli, in so dvega namena, drugi doma je podkupil podobno, in se mi sanjalo ni, pa sem pa še dve take slike, ta slikarska tezera, pa sem že znanjal, tudi grafit sem dobil, ne, da sem ekolog, pa ne vem, tako naprej, nisem bil nobenega in sem pričarani, ne. No, to je tako, ampak potem, ko sem pa jaz začel bolj pisati slika z nove revijo, sem ga moral razložiti, sem bil šel do spoznanja, da če vi eno sliko dojamete pa predstavite, je to že tako afirmativno, ne, ker je te predstavljate, to je slabo, ali pa to bi lahko, ne. Jaz pa sem nehal s tem. Pravzaprav, iz tega spoznanja bi človek rekel pa tudi, da se stane tako, da ne objavlja več kritik. Če gledate, sploh ni več, kreče malo gledališki še, ampak samo temu, ko se reče pijanost te izjave, čist na kratko, sem pa izpisal za delo, je pa še Tatjana Prebe se pritoževala, da sva samo dva v Sloveniji, ki jim po 7 strani dolgo tipkar pa 8 objavljajo, in kar je to pa meni, ne. Da sem dolgo napisal, ne, cene, tako je bilo to zaželeno, ne, pa bolj kot razlaga, ne. Da sem tega prostora, sploh več ni, tako da se v bistvu njem žiga kritika, in tist čas sem pa obveljal, ne znam, kratek čas. Ampak se nisem vzel sam in sebi nič pogumen, ampak tist, no. Španzel je pač veljal za kralja skoraj umetnosti, meni se je zdelo na stvari prisileno, da ni prista fantazija, se portreti, se vdelja nič iz dobro, kaj tam Gantar, tako, ne Gantar, kaj tam Kovič, podobno. Ne boste mislili, ampak že vsak zadržek je takrat bil neobičajen, ampak zdaj se pomenil portret, ne, na slovenski matici sta portreta tudi Španzlova, dveh predsednikov zadnjih, ne. Zdaj nekaj ne bom zdaj on, bo neprijetno bom k njemu hodil, ko se ga tako napadil in tako, ne. Se je pa zgodilo, da na slovenski akademiji znanosti in umetnosti so portreti predsednikov, pa so pa nekrat sklenili neko ožjem krogu, da kipi so, ne, da bodo kipe nadomestili s slikami, pa so naročili Boštjana Žekša, predsednika nekdanjega in pokojnega Trontla, Španzlo. Ne? Ni pa nič vprašal člana umetniškega razreda, edino pa se je skazalo, upravni direktor na hodniku rekel, pa imaš ti proč Španzlo umetki krašo, to ne pa rekel na hodniku, mi gre, jaz njem neče proti kolegom ne govorim. Ne? Je to edino bilo, ne? In so sami se zmenili, so pa vsi slikari, likovni umetniki, piše v zapisniki, vedno reče, da je treba to ven vršiti, pa za nas kipi, da je to kič in da ne sodi na akademijo. Ne? No, tolite, ne sodi, pa ste že to reproducirali, oziroma spostavili, ne? Da na tak način se pa skušil z isti avtori. Ne? Še in še bi lahko govorili še o marsikaterem področju, s katerim ste se ukvarjali, pa žal je se nekako čas za današnji pogovor iztekel. Ker sem v izhodišču podala nekako dve istočnici, Novo mesto in vašega očeta, ki vas je spodbujal, pa smo potem ta pogovor o očetu nekako zaobšli z vseh drugih vprašanjih, bi morda za zaključek prebrala pesem, ki se je porodila
nekega dne v vašem kabinetu kot spomin na. Golob vzleti na dimnik in počiva. Vse ni golob. Očetova je duša, ki zre na okrog, ki straži in posluša, kako na svetu se vse preliva, vse večji hrušč, kako vse bolj se kruši, celota v drobce in kako se ruši vse, kar črno prst prekriva. Podirajo se strehe, spomeniki, drevesne veje lomijo žerjavi, največji liki niso več veliki in le na freskah še živijo pavi. Golob te gleda, gleda in strmi, ves nepremičen, kot privid iz gline in sprohota po letu odleti tja za obzorje, kjer nič več ne mine. Morda samo delite z nami izkušnjo, kako je ta pesem nastala in kako se še pogosto družite tudi z drugimi dušami umetnikov, ki so se poslovili. Te knjigi so nam to natisne, da tudi na manj četu se zdajno nameš knjižnici, knjižico od 90 letnici njegovega rojstva, kot bi se jih bolj umrtel. In sem priključil to pesem, ker ti si spominil. In sicer nastala je pa tako, no, da sem ravno CD-ja se pripravil za predavanje tam na okno, ne, in me pride, spomnite, študenti že čakajo demonstratorka, jaz pa zagledam, ko golob prileti na dim, na streho, ne, kad se ne zdelo, kot je to očetova duša, in sem hitro to napisal, toče tako, kot ste prebrali, v trenutku, ne, da bi prej pričakoval, kaj še načrtoval, pol delko, ne, predavanje, ne, in sem to napisal v komentarju, kot je nastala, ne, tako da ne, je vedno kaj prešinjeno, življenje, nisem se stavljal, ne, to je tako, preprosto je pa iz srca, ne, to pa, je to, ker se tiče pokojnikov, se pa seveda tudi, enkrat me je jakas, kako bi rekel, pred vojna, sem pa ga kar kot narkval, kot da mi narko jaz napisal verze, ne, ker sem tako bil neobseden, pa toliko mi je povedal življenje, in to, no, sem potem se pogovarjal lahko z njimi, se to ni več edinstva, da spominjam se, kako ima sem do rekel, na primer, ne, če v kakšni dilemi, pa da se vpraša, kaj bi ta in ta pokojnik rekel, ali pa še živ. Jančar je rekel več, da se je vprašal, kaj bi rekel Primož Simoniti, ki sem z modrega človeka, predsednik vlade. In tako naprej. Ne? Da sem se tudi več, da sem očeta čutil kot živga, kot da mi za nami gleda Jakca, pa tudi druge stvarjalce. No, te knjige sem pa na novo napisal tekst na spomine pokojnega Toneta Kralja in Metko Krašovec. In sem pa videl tudi tukaj, ste vi ljudi večerno, ne? In sem pa šel vsem tukaj do doma spremljal, ki me tam še marsikaj povedala, ne? In sem sanjal po noči, ker sem bil tako neko šokiran. Ona je hodila na seje, ki je zvedna članica, ne? Akademija je hodila na seje do zadnjega, videti pa čez zrava. In to pa sem meni tako, bom rekel, naskrivaj začetka optanika, rekla, da bom mogoče sejo prečasno zapustila, ker mora na zrasten dolar vsevanje. Omenjene ne bolezni, ona ne, tako dostojanstva ne bila, pa smo tako vsi bili prepolna, pa ali pokaj enkrat ni bilo. Mala so si šokirani. Jaz sem potem sanjal o njej, da se srečava, sprehajava, ne, tako naprej, ne. In sem pol pozjutraj popovedoval, ne, pri zajtrku in je da rekla, naj napišem, sem točno tako napisal, nisem nič dodal, niti spremenil, ne, tudi če se kaj ponavljal, kakorkoli, ta spomin na njo, ne, in sem imel spomin marsikaj, ker je tako zbrano bitje. Zdaj sem imel še najmanj pravka, oziroma sem dobro poznal, ampak ne tako intimno kot druge, ne. Ampak tako ima z distanca, ampak sem imel zelo rada skrivnostna, ne. Tako da je pa tudi ena edina slika, da sem se zaljubil, ne, da sem jo kupil, ne. Pravzaprav je njen angel, že tam se pa tega Boga, tudi če ima velik angel, slika hrbenenje, ne. In tudi spomnim se, ko ona začela te slike delati, ne, kar nekaj ste angel. Ki so klasicišni, to je zrisanje, čisto modelirani, plastično, če gledate med zgodinsko, reče, da to je pač preroditev klasicizma, neoklasicizma, ali pa renesanse, ona renesanse občudovala Pier del Francesca in vse ene to dajali v nič, ne. Da, pa en svetkar je to delvo, to ni nič vredno, ne. Kdo je pa začutil sam najboljših teh del, eno hrepenenje, transcendencijo, ali pa evidentno, da je tam notri položeno eno hrepenenje po večnosti. Skratko, teh pogledih, ne.
je vsebina bistvena, da ta. On stranska, ne? In ona je to znala nekako izraziti. In zato je potem Andrej Medved pisal njej. Ja ne res brala, jaz pa ne razpolagam, da bo pisal, so pravilno zbral Andrej Medveda, ker lahko te ene angele, iz tega ne bi znal, ne? Čutim že, izenačil, oziroma z platonskimi idejami. Zdaj, absolutne, podobe absolutnega, kot ne ena prelešena, tako da ona bi vedno, kot ima. On stranska ima pravična, ne? Hkrati, ne? Ima neko lepoto, ne? Ene je mutilo kratko lepa bila, predvsem Mihle, če mu zadrži, ker je to je cukr malo raj. Beklinska konca, ampak tista dela, ki so žalijo, a to transcendenco, ne, so to, je nekaj tako skrivnostno. Biti je predvsem je pa, takrat, ko sem jo spremljal, ne, iz tega pogovora z vami, neče ga poslušal, ne, mi je pripodvala, kako jo je, ampak to je brez, ne, bi se pritoževala, tako. Hodila na akademijo, ker bi prej, Janez Bernik je žal jo mrl in rekla, da je Bernik hotel jo vred za akademijo, kot pedagogi. In že Marjan Tršac je večkrat mi govoril, da premalo pove, premalo govori, ne. Ona je bila počitno, eni veliko govorijo, drugi ne, taka karizmatična osebnost, da je samo mogoče z svojim pogledom, kakšnim nasvetom, pa svojo veliko obstojem. Je prišla s nazočnostjo, jih usmerila in značila za njo. To je posebnost, kada sem gledal, ne, razstave učencev, študentov akademije, so drugi kopirali, dobesedno, posnemali profesorje, pa nisem vedel, a profesori to zahtevajo, pričakujo, ali pa so oni tako šibke osebnosti, ona je pa odpirala, enostavno pustila svobodo ustvarjalcev. Za vsaka teh učencev je bil svet bil. In zato se je očitno, ki je umrla, so naredili potem te razstave, že nisem videl razstavo njeni učenci, ne, so mi tako radi. No, jaz sem pa kot umetnost zgodovina, sem pa tudi skušal samo spodbuditi, da bi vsak sebe našel ob umetnosti, pa se ti tako malo, ker ga zanima, pa ga pritegnil. Ne, da bi človek in nekaj doceral, ne, ker kdo šel potem bo druge učil, ne. To vsak mora sebe najti, pa se zna lepo smer. In ona očitno tako počela in je tudi na svojimi deli bila tako začudena, ker rekla, ko je bil strah, se so se kar pojavljali te podobe, pa noben mu ni pokazala, naj tim še prijateljem, prej se je upala, tako da je bila res taka skrivnostna dama in potem smo se mogoče še več ne bi pogovarjali o sanjah. In se to je not napisano. Danes smo prehajali svetove, prehajali smo čase iz preteklosti v današnji čas. Predvsem, kot je rekel sam, današnji gost iz srca in predvsem z namenom, da kot je tudi omenil v svoji sklepni besedi, vsak odkrije nekako sebe v vsaki umetniški podobi. In morda ste tak drobec odkrili, tudi zdaj je vi, morda še kakšno vprašanje za današnjega gosta. Mislim, da sva bila kar izčrpna in predvsem dolga in da se najbrž že prav vsem odi domov, kaj ne. Tako da iskrena hvala, da ste prišli. Knjiga je danes s posebnim popustom tudi na razpolago, jo lahko odnesete in dobite račun strani Slovenske matice. Vsekakor pa se najprej iskreno in globoko zahvalim in z aplauzom se mi zdi lahko počasnimo.